Opa, ojla, še sem živ, prav ste prebrali. En mesec sem zdaj preživel v centru za meditacijo, ker sem meditiral več kot 250 ur. Sam meditiram že od mojega 18. leta, tako da to je zdaj že 8 let. In že ko sem začel mojo pot v Sloveniji, sem vedel, da ko bom prišel v Indijo, bom šel v nek center za meditacijo za daljše obdobje. Ta center meditacije se pa imenuje Vipassana. Vipassana je v bistvu tehnika meditacije. In ko se prijaviš na en tečaj Vipassane, moraš posvetiti 10 dni svojega časa, da se usedeš in da delaš na praksi. Te centri, ki pa učijo Vipassane, so pa povsod po svetu. V Indiji jih je še največ, zato ker izvira iz Indije. Ampak tudi v Evropi jih je ogromno. Še v Sloveniji imamo en center za Vipassano, kjer tečaji potekajo 3-krat na leto. In kaj sem jaz delal tam en mesec, če pa tečaj traja 10 dni? Zdaj, prišel sem tja 7. maja in moj tečaj se začel šele 16. maja, tako da sem imel dejansko še 10 dni prostih. Ampak teh 10 dni sem posvetil temu, da sem pomagal študentom, ki so bili že vključeni v en tečaj takrat. Pomagal sem pa tako, da sem bil v kuhinji. Zdaj, moje dela so tam obsegala od tega, da sem pucal jedilnico, do tega, da sem prav pa rezal zelenjavo, do tega, da sem pekel čapatije. To je tak tanek indijski kruh z indijskimi ženami, ki niso znali niti ene angleške besede. Zdaj, kako smo se potem sploh sporazumevali, malo prek pantomime, malo sem znal hindiščine, tako da to je pomagalo, ampak drugače pa smo bili kar vsi tihi in sam delali. Mi je bilo pa toliko smešno, ko sem pomagal v kuhinji, sem videl, da so bili zelo pomanjkljivi standardi glede čistoče pa glede varnosti hrane. Enkrat sem pomagal že na temu tečaju Vipassane v Sloveniji, v Mariboru, celih 10 dni, tako da in to takrat sem delal v kuhinji, tako da sem vedel, kako naj bi neki standardi glede čistoče izgledali. Tukaj v Indiji smo v kuhinji delali bosonogi. Ko je bil čas, na primer, priprave zelenjave pa sadja, kaj smo naredili, je bilo to, da smo čez sredino kuhinje razvlekli neko plastično podlago, v sredino smo vrgli vso zelenjavo na tla, okoli smo se pa vsi usedali, še vedno bosonogi, in začeli lupati tisto zelenjavo. Spomnim se parkrat, kar doskrat, da so bili tudi tisto narezano zelenjavo, že pripravljeno za kuho, ampak vse so bili gor delčki umazanije, delčki zemlje. So bili pa vsi, s katerimi sem tam delal, res angeli, toliko super osebe, da ne morete verjeti, res. Vsi so me sprejeli že od prvega dneva, tudi če se nismo znali pogovarjati, res nekako smo se sporazumevali in bilo je res super. Po teh prvih 10 dneh je pa prišel moj tečaj. Na prvi dan sem mogel dati vso svojo lastnino, denarnica, telefon, dnevnik. To pa zato, ker med samim tečajem prva uporaba telefona ni dovoljena, niti dnevnika. Ko si med tečajem, samo delaš, samo meditiraš. In pol je prišel prvi dan. Rutina je izgledala tako, da smo se zbudili ob 4 zjutraj. Ob 4:30 do 6:30 je prišla prva dvourna meditacija, od 6:30 do 8 je bil zajtrk, od 8 do 9 je bila spet meditacija, od 9 do 11 spet dvourna meditacija, od 11 do 1 je bilo kosilo, od 1 do 2:30 spet meditacija, od 2:30 do 3:30 meditacija, od 3:30 do 5 meditacija, od 5 do 6 je bila pauza, čaj in od 6 do 7 spet meditacija. 10 ur meditacije vsak dan, od jutra do večera. Za nekoga, ki še nikoli ni opravil ta tečaj Vipassane, je ob 5 dobil še malo sadja zraven. Jaz, na primer, pa ker sem bil star študent, ker sem opravil ta tečaj že parkrat, sem ob 5 dobil sam čaj, tako da to je pomenilo, da sem ob 11 jedel moj zadnji obrok. Prvih 3 dni smo delali na dihu. Opazovali smo, kako pride noter, kako pride ven, z namenom, da dobimo fokus. Ker ko delaš na dihu, hitro vidiš, da ti misli začnejo plavati. Po pari sekundah pa si šel nekam drugam. In ko delaš to 3 dni, po 10 ur na dan, 30 ur, vidiš, da prideš do točke, kjer lahko ostaneš na dihu veliko časa. Z tem razvitim fokusom smo nato na 4. dan začeli z tehniko Vipassane. Vipassana, sama beseda pomeni vpogled. Pri Vipassani opazuješ fizične občutke na telesu, za namenom, da prepoznaš, da ko pride neko čustvo v tebe, ko pride neka emocija, jeza, žalost, depresija, hitro ugotoviš, da z tem čustvom pride še neki fizični občutek. In ko se zavedaš, da na ta fizični občutek ni treba reagirati,
Lahko ga gledaš objektivno, kot znanstvenik, prepoznaš, da so trpljenje, čustva, ki nam povzročajo jezo, žalost, so le neka iluzija. Zavedaš se, da ni treba, da te prevladajo. Imaš rešitev, ki ti pomaga priti ven. Na njih gledaš objektivno in prepoznaš, kakšna je najboljša rešitev, da rešiš problem. V tistih dolgih urah meditacije je neizbežljivo, da bo prišla bolečina v telo. Ali je v kolenih, ali v nogah, ali v spodnjem hrbtu, nima veze. Sama tehnika te uči, kako prepoznati isto bolečino in gledati njo objektivno. Zakaj, na primer, ko pride nek občutek vetra na moje telo, jaz ne reagiram, ko pa pride bolečina, pa začnem gledati na njo kot z jezo, z žalostjo, z tistim raztresenim, nemirnim umom je težko priti do neke produktivne rešitve. Kolikrat se nam zgodi, da smo reagirali na svoja čustva in šele po dogodku smo se zavedali, koliko škode smo povzročili sebi in drugim. Vipassana te uči, kako prepoznaš to, kar se res dogaja med samim dejanjem, zato da reagiraš objektivno z najboljšim namenom. Če koga še več zanima, definitivno priporočam, da greste tudi sami na ta tečaj. V Mariboru poteka 3-krat na leto, je pa zastonj. Vse zastonj, od hrane do prenočišča. Na koncu je zaželena donacija, ampak ni pa potrebna. Glavno je samo to, da pridete tja in vidite, kaj učijo. Je bil pa en problem tam, in sicer vročina. 45 stopinj je bilo vsak dan, brutalno. Vsak študent je pa tudi dobil svojo celico v pagodi. Pagoda je velika zgradba, ki izgleda kot nek zvonček, v kateri so dobesedno celice za meditacijo. Vsaka celica je bila velika 1,5 x 1,5 m in znotraj nje je bila vročina 38 stopinj. O moj bog, in to, ko si bil tam noter, pa si sedel za 1 uro, to po 1 uri meditaciji si bil cel premočen, noro. Spomnim se, ko sem hodil po glavnem hodniku v pagodi, da sem vedel, če je v neki celici študent. To pa zato, ker sem ga dobesedno zavohal. Vsi smo Švica, kot da sem bili v savni. Med samim tečajem se je bilo pa treba držati ene par pravil. Prvo kot prvo, kakor sem že prej rekel, telefonov nismo smeli uporabljati. Drugo kot drugo, celih 10 dni sem mogel delati v tišini, brez pogovarjanja. Če si imel kakšne probleme, si lahko povedal vodstvu, ampak to je bilo pa to. Med študenti je bila tišina. In tretje, moški pa ženske smo bili ločeni, tako da meditacija je bila samo za moškimi. Po uspešnem tečaju sem se odločil, da bi rad še ostal v centru in posvetil sem še 15 dni, da sem spet pomagal pri naslednjem tečaju. Vse skupaj sem tam ostal več kot 1 mesec, za kar me je kar dosti ljudi vprašal, če je to že malo preveč, ampak zame, jaz vem, da bom to delal še celo življenje. Jaz vidim, koliko nekih dobrih kvalitet, dobrih lastnosti dobiš iz te meditacije, tako da sem vesel, da sem ostal toliko časa tam. Kaj pa zdaj mene čaka naprej? Zdaj grem prvo kot prvo v sveto mesto Varanasi. Tja bom šel kar za vlakom, zato ker je v nasprotni smeri, kamor grem naprej. Po Varanasi bom prišel spet nazaj v to mesto, kjer sem zdaj, v Bodh Gajo, nato pa grem nazaj na moje kolo proti Bangladešu. Se vidimo!